Ja, kot je rekel gospod Župnik, prihajam iz društva prostovoljcev in cenci v zvezi Dobrote. Že nekaj let smo bili pri vas, mi smo prodajali koledarje, mogoče se spomnite, mogoče pa ste doma. Vsem, ki ste do zdaj podprli naše delo, se zahvaljujem že zdaj. Se pravi, v preteklih letih smo zbirali sredstva najprej za obnovo stare štale na Primorskem. Zdaj smo naredili skupaj z brezdomci stanovanje, v katerem zdaj že trije živijo. Naslednje leto smo zbirali sredstva za mizarsko delavnico protokol na Primorskem, kamor hodijo fantje, se pravi brezdomci iz Ljubljane, delati in si želimo tudi zaposliti. Enega smo v tem času tudi že zaposlili. Lansko leto pa smo zbirali prispevke za stanovanje, se pravi za nakup in za obnovo stanovanja v Ljubljani za družino v stiski. Stanovanje smo lani kupili, ampak obnova pa še poteka in nakup pohištva in vsega, tako da tudi leto še zmeraj zbiramo sredstva za to družino, da bi se lahko čim prej vselila v stanovanje. Letošnja tema koledarja so Božje potna znamenja in kapelice. Poslikali smo jih prostovoljci sami v Sloveniji in odraža tudi naše pastoralno načrtovanje, se pravi od septembra do septembra, je za šolsko leto, zato že zdaj prodajamo. Koledarje stavb so pa tudi zadnje tri meseci leta 2017. Stane 10 evrov in ga lahko kupite po maši pred cerkvijo. Lahko nam pa pomagate tudi kakorkoli drugače, z nakupom pesmarice mladinske ali pa z namenom dohodnine, tistega dela dohodnine, ki jo vsak lahko nameni dobrodelnim organizacijam ali pa kakorkoli drugače, vsaka pomoč je dobrodošla in za vsako pomoč se nam že vnaprej zahvaljujem.